Jaz sem Tim Noč, bivši dijak Škofijske gimnazije Antona Martina Slomška. In v bistvu moram najprej to povedati, da sem par dni nazaj res sanjil o tem, da sem bil da sem šel nazaj v srednješolske klopi in moram reči, da zdaj zadnjih par dni kar intenzivno obujam spomine o tem. Veliko je teh spominov in to so, moram reči, predvsem lepi spomini. No. Sem pa v srednji šoli našel svojo strast in to je akrobatika. Akrobatika je tudi v bistvu zdaj del mojega življenja. Ustvaril sem akrobatsko skupino Flipping Card in moram reči, da vedno povem, da se je to dogajalo, pač, oziroma da se je začelo dogajati v srednji šoli. In jaz mislim, da je to predvsem zaradi tega se je zgodil, ker sem imel velik možnosti takrat, velik dejavnosti, velik aktivnosti sem imel na voljo. Tudi ta prave ljudi sem imel ob sebi in vse to je pač potrovalo k tem, kar sem pač danes oziroma kar sem razvil do danes. Če bil pa še enkrat v čevljih tistega 14-letnega fanta, ko se je mogel takrat na koncu šole odločati kam naprej, bi se definitivno še enkrat brez dvoma odločil za Škofijsko gimnazijo Antona Martina Slomška.